minljivo, a dobra dejanja ostanejo zavedno. Danes uradno in slovesno predajamo skupnosti in bodočim rodovom novo ime občinske telovadnice v Nabrežini. Nella vita nulla dura in eterno, ma le buone azioni riecheggiano per sempre. Oggi ufficialmente e solennemente consegniamo alla comunità e alle generazioni future il nuovo nome della palestra comunale di Aurisina. Dobrodošla občinska telovadnica, benvenuta palestra comunale, Savo Ušaj! Visoko razgrni krila, kot strela čez nebo, naj šviga tvoja sila. Poleti visoko proti zmagam naprej, do neskočnih krajev. Sokol do Savota, seveda, così il Sokol ha volato raggiungendo e salutando Savo. A bomo še zapeli skupaj.